Tudi letos bo za ljubiteljice in ljubitelje zborovskega petja pomlad naznanila revija Primorska poje. V Postojni bomo lahko raznolikim primorskim zborom prisluhnili že v soboto. To soboto, 3. marca ob 20. uri, ko bo svoje pesmi predstavilo 7 pevskih zborov in vokalnih skupin, 2 ne bosta prišli od daleč, ker sta kar tu doma, to sta vokalna skupina Maurica in vokalna skupina Slavna, ki jo vodi Jelka Bajec Mikuletič. Poleg njih pa bomo še slišali pesem ženske pevske skupine Sožitje iz Podmeljca na Tolminskem, pa mešani pevski zbor iz Vrtojbe, iz Lucije pri Portorožu ter iz zamejstva moški pevski zbor Vesna iz Križa ter iz Hrvaške. Mešani pevski zbor kulturno-prosvetnega društva Bazovica, ki združuje Slovence živeče tam iz Reke. Na Primorski poje bo tudi letos nastopilo več kot 200 sestavov, ki bodo nastopili na 23 koncertih v različnih, predvsem primorskih dvoranah in cerkvah. Tudi v Postojni je ta revija že od njenih začetkov. Torej, prvi koncert revije Primorska poje je bil tudi v Postojni leta 1970, ko je ta revija začela svojo pevsko pot po primorskih pevskih odrih in letos obeležujemo že 49. obletnico te revije. Letošnja Primorska poje bo potekala z mislijo na 3 velika imena primorske skladateljske zapuščine. Tako kot zadnjih 10 let je, ko se revijo posveča ljudem, ki so ustvarjali glasbo na tem območju ali obletnicam, ki so pomembno zaznamovale ta primorski konec, bo tudi letos revija posvečena 3 ljudem, 50. obletnici smrti skladateljice Brede Šček, 140. obletnici rojstva skladatelja Vinka Vodopivca, po katerem nosi tudi ime moški pevski zbor, ki združuje primorske študente, ki študirajo v Ljubljani. Tudi ta zbor mislim, da šteje že okrog 50 let. 50 let že prepevajo. Ter tako kot bomo tukaj na Postojnskem, Pivškem in Ilirsko-Bistriškem kar celo leto posvetili obletnici, 200. obletnici rojstva Miroslava Vilharja, je tudi revija Primorska poje posvečena temu našemu skladatelju, politiku in narodnemu buditelju Miroslavu Vilharju. Ta tradicionalna primorska prireditev se še ni izpela. Zbori se tako lahko pokažejo še kje drugje izven svojega kraja, hkrati pa je to odlična priložnost za druženje. Dodana vrednost tej reviji je pravzaprav to, da je njena tradicija, je pa prepevanje pevcev tu in tam priložnost, da se stkejo kakšne prijateljske pevske vezi in potem morebitna gostovanja enih pri drugem in nadaljevanje te pevske tradicije. Izbranim primorskim vokalnim skupinam in zborom lahko prisluhnete v soboto, 3. marca v Kulturnem domu Postojna. Vstop na prireditev je prost. Umetnost ne pozna meja je naslov razstave, s katero je svoja dela na ogled postavil Benjamin Žnidaršič. Ta vsestranski umetniški ustvarjalec, ki delno domuje tudi v Postojni, je namreč eden najplodovitejših slovenskih slikarjev, ki rišejo z usti. Na razstavi v knjižnici Bina Zupančiča so predstavljene predvsem slike iz zadnjega obdobja. Razstava je v Postojnsko knjižnico prinesla pridih pomladi. Predvsem je precej šopkov in nekaj morskih motivov. To je pa pravzaprav ena predhodnica teh slik, ki jih pripravljam za veliko razstavo v Karlovcu. Tam pa bom razstavil 60 del in imam pač razdeljeno po več tematikah. Nastanek vsakega umetniškega dela vedno spremlja aura skrivnosti. Umetnike je vedno zanimivo opazovati pri ustvarjanju. Če pa uporabljajo nevsakdanje posebne tehnike in pristope, pa še toliko bolj.
V knjižnici Bena Zupančiča je tako pred odprtjem razstave to možnost ponudil tudi Benjamin Žnidaršič. Slikanje mi je pravzaprav en motiv za življenje, ker konec koncev človek mora nekaj početi s svojim darom in nekaj narediti s svojim življenjem. Namreč smatram, da je naše življenje darilo, ne, in ga treba tudi na tak način doživeti. Življenje Benjamina Žnidaršiča je usodno zaznamoval padec češnje. Leta po tragični nesreči so bila vse prej kot lahka, vendar se je pobral in ponovno zaživel polno življenje. Veliko časa posveča umetnosti in tudi likovno ustvarjanje je našlo osrednji prostor v njegovem življenju šele po usodnem padcu, čeprav je že kot majhen do risanja čutil naklonjenost. Sigurno je, nisem bil kakšen slikar. Ne. Rad pa sem risal in tudi prerisoval kakšne postere. Zdaj pa seveda sem pa to začel delati profesionalno, malo manj kot profesionalno. In sem se najel tudi mentorja. Moj mentor je tudi Postojnčan, Raso Čavševič, ki je pravzaprav ne samo moj mentor, tudi moj prijatelj in naš spremljevalc, ne samo moj, tudi vseh slikarjev, ki slikajo z usti. Tako da imamo neko v Postojni kar neki center tega slikarja z usti, radi se tudi zbiramo. In moram reči, da imamo tudi podporo v tej občini. Slikanje je spoznal v okviru delavnic Zveze paraplegikov Slovenije. Zdaj nadaljujem to delo v mednarodnem združenju slikarjev, ki slikajo z usti ali nogami. To pomeni, da sem iz domačega okolja prišel tudi na mednarodno. Tako to mednarodno združenje mi pomaga pri organizaciji razstav v tujini. Razstavljamo pod Avstralije, Argentine, Evrope, tako da moram reči, da je zdaj seveda možnosti veliko več. To združenje slikarjev pa je seveda ena velika elitna organizacija, ki združuje res posebno dobre slikarje, tako da sem prav počaščen, da sem lahko član njihov in moram se tudi pohvaliti, da sem pa v Barceloni lansko leto odnesel prvo nagrado na izboru posebnih motivov za posebne priložnosti, kar je bila pa največji moj uspeh do sedaj. Žnidaršič deluje tudi v okviru zavoda Ars Viva, kjer imajo med drugim tudi mladinski hotel, katerega sobe so prilagojene tudi gibalno oviranim osebam. Jaz seveda nisem sam Postojnčan, z eno nogo sem tudi v Loški dolini, tam pa seveda gradimo center, kulturni center, ki bo namenjen izobraževanju, udejstvovanju na kulturnem področju in predvsem delovanju ljudi, ne samo tistih, ki nimamo priložnosti, ampak neke vrste srečališče zdravih in invalidov. Tam pravzaprav lahko srečamo ustvarjalce, tako tiste, ki slikajo z usti ali pa tiste, ki slikajo z rokami, in se prav dobro imamo in skratka imamo delavnice tudi za grafiko. Imamo tudi 3D printer, imamo skratka pogoje imamo zelo dobre. No. Odprtje razstave je pospremil pogovor z avtorjem, ki ga je vodila Polona Škodič. Popestril pa ga je tudi glasbeni nastop. Razstava bo na ogled do 17. marca.